Priljubljena pasma psov pa je tudi francoski buldog. Pravijo, da ta kuža poskrbi, da njegovemu lastniku ni prav nikoli dolgčas. Več pa kinolog in urednik revije Moj pes, gospod Jože Vidic. Francoski buldog sodi med male družne pse. Njegova telesna višina je od 30 do 35 cm, tehta tamle do 12 kg. Pravijo nekako, da izvira iz angleškega buldoga, lahko tudi verjamemo nedvomno, pa ima kri molosov. Nekoč so ga v Parizu uporabljali predvsem mesarji, ki jih je spremljal. Brčko ne bil tedaj, tamle nekje v 18. stoletju, ta kuža malce večji, kot je zdaj. No, tamle v drugi polovici 18. stoletja pa je postal zelo priljubljen pri francoskih damah, pa tudi kakšna plemenita glava si je omislila tega simpatičnega kužka s potlačenim gobčkom, zelo izrazitim čelnim kolencem, se pravi prehodom iz čelnega v nosni del lobanje, s pokončnima uhljema, s precej čokatim telesom. No, kuža je dan danes precej razširjen in sodi med eno najbolj priljubljenih malih družnih psov, zanimivo tudi v Sloveniji. Vseh skupaj imamo približno 500 francoskih buldogov in pa tamle od 4 do 5 legel na leto, seveda pa kar nekaj teh kužkov prihaja v Slovenijo iz tujine, žal nekateri tudi iz kakšnih prašljivih zrenih kombinacij, iz prašljivih legel. To seveda v nobenem primeru ni v redu. Če se vprašamo, za kakšne ljudi je ta kuža primeren, lahko rečemo, da za vsakogar, za starejše, za mlajše, predvsem zato, ker je silno prilagodljiv. Zelo rad gre na sprehode, obvlada tudi daljše sprehode. Če pa nimamo kakšne volje, se pa povsem dobro počuti tudi, če je ves dan poležava na kavču, na kakšnem fotelju. Lahko bi rekli, da je zelo živahen, prebrisan in pa lahko tudi malce svoje glavo začne delati kaj po svoje. Načeloma je učljiv in vodljiv. Poznamo celo francoskega buldoga, ki vodi slepega v Franciji. Potem ga uporabljajo celo za agility, seveda ne dosega ne vem kako visoke rezultate, ampak lepo teče, tudi za rally obedience je primeren in seveda kot vsak kuža je tudi francoski buldog zelo zadovoljen, če se z njim ukvarjamo. Silno se naveže na enega človeka v družini, temu je neskončno vdan in praktično postane njegova senca, lepo sprejema pa tudi druge ljudi. Ni kdo ve kakšen čuvaj, vendar ga zlahka naučimo, da se bo odzival na zvonec, to se pravi bo zalajal, ko pozvoni, vendar v nobenem primeru ni napadalen do drugih ljudi in tudi ne do drugih psov. Do otrok, seveda, če nima z njimi slabih izkušenj, ima dobre odnose, se z njimi zelo dobro razume. Paziti pa moramo v zelo vročih dneh, kadar so zelo visoke zunanje temperature, takrat moramo paziti, ker tako kot večina psov s potlačenim gobčkom je tudi francoski buldog nagnjen k nevarnosti toplotnega udara. To je seveda zelo hudo nevarna bolezen, tudi med prevozom, torej v avtomobilu moramo paziti, da bo dovolj zraka, da bomo večkrat ustavili. Sicer pa je za negovanje silno preprost, ima kratko dlako, ki jo nekajkrat na teden počešemo in lahko rečemo, da francoski buldog ima nekakšen poseben zunani videz, tipičnega kužka s potlačenim gobčkom, vendar je zelo simpatičen in ni naključje, da je postal ena najbolj priljubljenih pasem malih družnih psov.